Ne, mi smo danas gledali dobro tekmo, tekmo preobratov. Nažalost, vedno se je Šivić stopano bolo. Ti se bi čisto rdeče kartone. Mesto, da bi tam povedli, mogoče na 4-5-3. Smo pa še dobili bolje. Tekmo je bila odprta z obe strani, na koncu na začetku smo se mi malo povedli obrambo, glede na to, da smo bili šestimi igralci. Ampak vseeno, jaz verjamem, da so gledalci uživali. Od tistega zgornjega trenutka, takrat naši gledalci niso več uživali v tekmi, ampak so videli v bistvu prav vlak pelje. Tako da jaz mislim, da karkoli bi mi danes naredili, bi se obrnilo v to smer. Drugače, čestitam ti za zasluženo zmago in verjamem, in tudi sem pričakoval, da sodniki na takem tekmovanju, kot je Final Four, ne bi upali vplivati na igro, nažalost pa smo.